Ljubljanski klub borilnih večin Gepard je v soboto organiziral seminar s priznanim hrvaškim MMA borcem Zeljkom Gališićem, ki je udeležencem svoje znanje delil na dveh treningih. V prvem delu so večino pozornosti namenili borbi stoje, v drugem pa so se bolj posvetili različnim vzvodom. Došel sem ovdje na poziv mog velikog prijatelja. V Ljubljano sem prišel na povabilo mojega dobrega prijatelja Redža Ljutića, s katerim se poznava že več kot 10 let. Spoznali smo se na kickboks in tekvando tekmovanjih. Povabil me je, da pokažem nekaj značilnosti britanske šole MMA. Vrstu škole, britanske škole MMA. Čeprav bi sodeč po ogledu Gališića pričakovali polno dvorano, pa ni bilo tako. Vodja kluba Gepard in organizator seminarja Redža Ljutić kljub temu ni bil razočaran. Kot je dejal, so tisti, ki niso prišli, naredili največjo škodo sebi. Moj interes je bil v bistvu nekako, da pridejo v osnovi moji člani. Ne? Sem pa pustil tudi odprto opcijo za druge klube MMA. Sam, kot je videti, pač ni bil nek velik odziv. Gališić, ki je svoje znanje predstavil tudi v meki borilnih športov na Japonskem, nam je še pojasnil, da so sicer ravno taki seminari najboljša šola za borce. Ja verujem enem seminaru. Jaz verjamem, da če se na seminarju naučiš ene stvari, je to zelo dobro. Potrebno se je udeležiti čim več različnih seminarjev. Jaz hodim na številne seminarje borcev, ki mi po stilu niso podobni, niti mi niso všeč, a vedno najdem kakšen del, ki mi koristi in ki mi pomaga napredovati. Napredovanje kao borca. Je Benke za Žurnal 24 razkril nekaj koristnih nasvetov in na to še pohvalil prav vse sodelujoče na seminarju. Tukaj so kvalitetni borci z dobrim znanjem. Nekateri so boljši v udarjanju, drugi na parterju, tretji v judu. Tudi to ni pomembno. Pomembno je, da danes delamo vsega pomalo in verjamem, da bo vsak donašal nekaj za sebe. Ja, mali del za sebe. Ljutić si v prihodnje želi, da bi podobni seminari postali tradicionalni. Gališić pa je obljubil, da se bo rad vrnil v deželico na sončni strani Alp.